Na lov za besednim zakladom se lahko odpraviš tudi v aplikaciji Spar Plus. V aplikaciji poskeniraj račun, glej, da ne bo starejši od 24 ur in iz dobljenih črk poskusi sestaviti čim več besed. Kolikor besed najdeš, toliko krat lahko daš svoj glas izbranemu društvu. In toliko krat sodeluješ na gradni igri, kjer bomo podelili 10 tablic Samsung.